Drage gledalke, dragi gledalci, ljubitelice in ljubitelji nogometa, dobro večer vsem skupaj in dobrodošli v Ljudski vrt na dvoboj med Mariborom in Domžalami. Stadion pod Kalvarijo bo gostil še zadnji obračun v letošnji sezoni prve lige Telekom Slovenije v tem predzadnjem. Tukaj mladi 18-letni Markuš, dobra podaja, no, na tam na prvi vratnici, dovolj visok krona veter, da je odbil to žogo. Pa tole mislim, da bo rumeni karton, a vendar je pustil prednost glavni sodnik. Zahovič se odkriva, Zahovič na levo proti Vancešu, precej prostora za Mariborčane. Na koncu je do strela prišel Krecu. Pa zdaj Mešanović strelja in brani Sorčan, odlična obramba Sorčana. Zagotovo je prav Sorčan eden izmed glavnih razlogov, da Domžalčani v tem prvem polčasu še niso prejeli gola, kakšnih 5 odličnih obramb je zdaj že zbral. Ali lahko ponovi vajo tudi v 23. minuti te zadnje tekme letošnje proti Domžalčanom. Seveda takole močno Derviševič ob desno vratnico, v drugo stran je še Sorčan in tukaj zdaj brez obrambe za domačega vratarja, ki je bil res odličen v dosedanjem delu tekme. Tudi tega gola seveda ne moremo pripisati na njegov račun. V tem istem obdobju so denimo Celjani pobrali kar 13 točk. Edini 2 so izgubili prav v zadnjem krogu proti Triglavu, ko bi lahko zmago celo skočili na vrh lestvice, tam pa nova priložnost za domače. Ko se je zdelo, da bo sprožil Ibričić, pa je na koncu udaril Jakupović, nekoliko presenetil Piriča. Piriča pa je rešila vratnica, pa odličen poizkus Sikimića. Pa odlično posredovanje v obrambi zdaj Derviševića, ki je tam z dolgimi nogami vendar le zaustavil ta protinapad. Pa že na varnost. Na drugi strani Vancaš v boj pošilja Vilerja. Viler v sredino. Dobro je tam našel znova takojočega kronovetra in gol Maribora za 2-0. Malce zmede zdaj v gostujoči obrambi. Nihče ni bil ravno prepričan, kdo bo sploh sprožil. Tam je bil najprej nekdo drug od mariborskih nogometašev v nevarnem položaju za strel, a se žoge ni dotaknil. Pa je potem iz drugega plana utekel kronoveter. Ja, tukaj smo zdaj lahko videli, žogo je malce dotaknil Luka Zahovič, ravno dovolj, da je zmedel. Da ne bo govora o kakšni uslugi Celjanov, no, vendar le so Celjani zelo hitro povedli z 2-0, no, pa zdaj priložnost, da Jakupović je sam pred vrati Piriča in znižal je Jakupović 2-1. Vendar le gol Domžalčanov, ki so zapravili to tekmo, res ogromno priložnosti. No, zdaj pa so v 75. minuti poskrbeli, da bo vendarle zaključek tega obračuna še na 5. Čas je vzel za zaključek tukaj Jakupović, pogledal, kje stoji Pirič, vendarle je bil Pirič. Tri točke, da, htjeli smo tri točke. Otprta tekma od prve minute, Domžale se došlo nadigravati. Mi smo željeli pobjedu pod svaku cijenu. Imali smo sasvim dovoljno priložnosti da prevedemo tekmu kraju. Razbranili smo vratara. Naravno, kad smo primili gol, onda dođe malo do težava, zato što Domžale ožive, žele i oni da ne izgube. Ali na kraju moram čestitati fantama, stvarno priveli smo utakmicu kraju i na kraju pobjedili. Mislim da smo odirali jedno dobro tekmo, da smo imeli dobre priložnosti, da je Maribor svoje iskoristil oziroma eno več iskoristil. V prvem polčasu sicer prišli malo do nesrečno do tega prijetega zadetka, malo nespretna intervencija pri 11 metrovki za Maribor, vendar so fanti odirali zelo dobro tekmo, mogoče se je vsem poznal, mogoče en dan manj počitka v razliki do Maribora, ampak fantom čestitke, jaz mislim, da smo odigrali dobro tekmo in da gremo lahko zadovoljni iz Maribora. Najlepša hvala, srečno.